Predstavil vam bom vozilo Renault Kangoo, letnik izdelave 2016, 113 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik, oboje v zelo dobrem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Na desni strani, vzmet ter blažilnik, oboje v zelo dobrem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Podvozje vozila. Na obeh straneh odlično ohranjeno. Spredaj levo. Roka, končniki, manšete ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju. Enako na desni strani. Roka, končniki, manšete ter vzmetenje. Vse v odlično ohranjeno. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, brez poškodb in brez prask. Pokrov platišča, spredaj desno oziroma levo, je brez poškodb. Pneumatika je letnik 2019, s 8 mm profila. Prag vozila, na levi strani je brez poškodb. Pokrov platišča, zadaj levo, prav tako brez poškodb. Pneumatika je letnik 2019, z 8 mm profila. Zadnji odbijač ima nekaj manjših praskic ter poškodbic. Pokrov platišča, zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2019, z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Pokrov platišča, spredaj desno, ima nekaj manjših praskic. Pneumatika letnik 2019, z 8 mm profila.